Jana Bauer, sem urednica pri založbi Sodobnost in pišem tudi svoje lastne zgodbe. No, upam, da nisem bila kraljična iz čarobne omare. Groznovilci pa tudi nisem bila. Mogoče sem tu pa tam špičila kako nagajivost. Drugače pa sem bila bolj kot ne prestrašen otrok, ki se je do 6. leta drval na vse usta, če zraven ni bilo mame, ko sem se zbudila. Tako da ne, nisem bila podobna ne eni, ne drugi. Svojo prvo zgodbo sem napisala v srednji šoli. Govorila je o deklici, ki je govorila nazaj in zato je ni nihče razumel in je bila zaradi tega nesrečna. To zgodbo sem poslala na Radio Slovenija in nekega dne je prišlo pismo, v katerem smo mi sporočili, da bodo zgodbo objavili v oddaji Lahko noč otroci. Tako da to je bila moja prva objavljena zgodba. Imela pa sem eno zelo zanimivo učiteljico slovenščine, ki nam je dala en zelo dober nasvet. In sicer nekoč nam je dala za domačo nalogo napisati spis o jeseni. In nekdo je vprašal, kako dolgo mora biti. In je tale naša učiteljica Jadranka odgovorila, da je vsem, koliko je dolgo. In da nekoč je en učenec napisal spis, ki je imel samo 5 stavkov, ampak je bil to najboljši spis, kar ga je kdaj prebrala. In v teh 5 stavkih si vohal jesen, si čutil jesen, si videl jesen in si slišal jesen. In meni se je zdelo to tako, wow, kako lahko v 5 stavkih napišeš nekaj tako super, da potem je ta jesen tako živa. In mislim, da je to bil zelo dober napotek za pisanje. Pišem ponavadi takrat, predvsem takrat, ko imam čas oziroma si ga lahko ukradem. To so navadno januarji, ko je na uredništvu malo manj dela. Kadar pride tak januar, da je na uredništvu malo manj dela, takrat se povem, da me ne bo in da me nihče ne sme klicati. In potem zložim vse vreče s peskom v svoji sobi okrog in okrog in začnem pisati. Vsakič, ko grem pisati in 2 dni berem, najprej preberem Zimo v Mumindolu. In potem ponavadi po 2-3 tednih tiste vreče peska začnejo poplavljati in potem nikoli nisem dlje kot 1 mesec in počasi se vrnem na uredništvo. Ampak v tistih 2 tednih pa tudi znam kaj napisati, če drugega ne kakšen tekst za slikanico. Čarobna omara, kako je že nastala? Ja, razmišljala sem, kaj bi se zgodilo, če bi človek imel čarobno omaro. In potem sem razmišljala, kaj bi si jaz želela, če bi imela čarobno omaro. In bolj, ko sem razmišljala, manj sem se spomnila, kakšne dobre želje, ki bi bila, koristne. In bolj, ko sem razmišljala, bolj so mi v misli prihajale take nenavadne stvari. Recimo, če bi si zaželela buče in potem bi vse te buče valile iz predala ven in bi bilo celo stanovanje polno buč. In tako nekako iz tega ven je potem nastala ta zgodba. In seveda ena od glavnih junakinj je kraljična, ki si zaželi same nepotrebne reči. Vse ostalo pa je potem stvar pisateljske domišljije.